začel z današnjo tiskovno konferenco, na kateri bi predstavili Tadeja Slapnika kot kandidata za poslanca stranke Zares oziroma uradno naznanilo. Lepo pozdravljeni, vsi prisotni, in bi kar predal, mogoče najprej kot gostu našemu evropskemu poslancu, gospodu Ivo Vajglu, za nekaj besed. Prosim, Ivo. No, jaz bi rekel, da se mi zdi ena izmed najbolj pomembnih stvari v predstoječi predvolilni kampanji to, da poleg stranke Zares, katere član sem in predstavnik v Evropskem parlamentu, podpiram Tadeja Slapnika kot kandidata, ki je v bistvu nasledil moj mandat v državnem zboru in to nasledil na najboljši možen način. Pokazal je, da prihaja neka nova generacija politikov z kredibilnostjo, s pogumom, brez strahu za kariero, ampak z iskreno željo, da z odpiranjem novih tem, z investicijo neke osebne prizadetosti in energije pusti neko sled v slovenski politiki, ker navsezadnje politika ni nekaj, kar je samem v sebi namenjeno, čeprav, ko človek gleda, kako se gremo politiko v Sloveniji, podvomiš v to trditev, ne, in bolj verjameš temu, kar pravi ljudski glas, ne, da bi bila Slovenija čisto normalna in racionalna država, če bi teh 300 profesionalnih politikov, ki so že predolgo na sceni, pobasali v nekaj avtobusov in jih poslali na trajni izlet nekam, kjer je lepo in kjer bi same sebe lahko zadovoljevali. Zares je v tem trenutku v nekih težavah, težave, ki se jim nismo izogibali, težave, ki smo jih pravzaprav sami povzročili, s tem, ko smo menili, da je bolj pomembno biti načeln, da je bolj pomembno delati v interesu države in državljank in državljanov, kot pa viset na oblasti, ki v nekem trenutku ni več vedela, kako funkcionirati. Mislim, da je Zares z izstopom iz takšne vlade upravičila pričakovanja tistih, ki so se od samega začetka odločili, da bodo podprli to novo stranko, kot naznanilo nekega novega pogleda na politiko. Mislim, da je bilanca 3 let parlamentarnega dela stranke Zares za tiste, ki se hočejo poglobiti v to, ki hočejo biti informirani o tem, kaj je narava parlamentarnega dela, zelo bogata. Zares je sprožil veliko pobud. Pri mnogih teh pobudah je bil ali udeležen kot iniciator ali pa kot nekdo, ki je za vsem prepričanjem stal za temi pobudami, tudi Tadej Slapnik. In zato verjamem, da si zasluži zaupanje svojih volivcev v kraju, v katerem smo danes, v Konjicah, ampak tudi širše volivcev v Sloveniji in volivcev na tem področju, širšem področju Maribora. Vsi bomo imeli veliko od tega, če bo Tadej nadaljeval s svojim delom. Ivo, hvala. Zdaj bi pa mogoče kar Tadej tebi predal besedo. Hvala lepa, Ivo, tudi za te spodbudne besede. Jaz bi spomnil v vodo in del moje biografije, da
sem letos dopolnil 38 let, da sem oče dveh otrok, poročen, da živim tukaj v Slovenskih Konjicah, da sem pred izvolitvijo, ko sem te, Ivo, nasledil v državnem zboru, upravljal funkcijo direktorja Mladinskega centra Dravinske doline in da sem od leta 1998 dalje aktiven tudi kot občinski svetnik občinskega sveta Slovenske Konjice. V tem mandatu sem bil predlagatelj zakona o socialnem podjetništvu, ki je sprejet in tudi po sprejetju zakona zelo aktivno sodelujem pri vzpostavljanju Slovenskega foruma socialnega podjetništva. V prostem času sem precej aktiv na področju humanitarnih dejavnosti, ljubiteljsko pa se ukvarjam s tekom in z prebiranjem knjig. Če lahko danes na tem mestu izkoristim nekaj trenutkov, da opišem na kratko, kaj sem počel tiste bistvena področja, s katerimi sem se ukvarjal kot poslanec, moram povdariti, da sem se lotil tistih družbenih perečih vprašanj, na katere verjamem, da je predvsem v tem času krize bilo prioritetno iskati odgovore. To je zagotovo odgovor, kako zagotavljati delovna mesta, kako razvijati družbeno bolj odgovorno gospodarstvo, kako zagotavljati dostopna stanovanja za mlade, kako vzpostavljati lokalno samooskrbo s hrano, z vodo in tudi z energijo. Pri socialnem podjetništvu, zakon o socialnem podjetništvu, s katerim sem imel tudi največ dela, preko dve lete smo ga pripravljali, bil je poslanski zakon. Moram poudariti, da je zelo pomembno, da je, ko je bil sprejet, dobil podporo vseh prisotnih poslancev v državnem zboru in da ga ocenjujem kot eno zavezo tudi za vsakršno, kakršnakoli že bo, bodočo vlado. Zagotovo ta zakon omogoča podporne mehanizme za razvoj socialnega podjetništva v Republiki Sloveniji, za odpiranje novih delovnih mest v tem sektorju in predvsem za nek prehod na nek nov model družbeno bolj odgovornega gospodarstva. Če še na temo družbeno odgovornega gospodarstva podarim, bi izpostavil, da je leto 2012 organizacija Združenih narodov razglasila za mednarodno leto kooperativ. Ne slučajno, leta 2009 so sprejeli ta sklep, se pravi neposredno po letu 2008, ko je svet zaznamovala trenutno še vedno trajajoča gospodarska kriza. Zakaj? Zaradi tega, ker so z preučevanjem kooperativnih podjetij iz različnih področji, z področji delavskih kooperativ, stanovanjskih kooperativ, tudi bančnih kooperativ, ugotovili, da je to vrstna oblika poslovnega modela najbolj vzdržna na krizo gospodarsko in finančno, ki smo ji bili priča. V tem kontekstu vidim priložnost za Slovenijo, tudi za naše kraje tukaj v Dravinski dolini, da v sklopu prihajajočega leta in v sklopu tudi konkretnih programskih predlogov, ki smo jih tudi v naši stranki predlagali, da izkoristimo to in da strani države zagotovimo ustrezne mehanizme, da se bodo to vrstne inicijative lahko vzpostavile. Danes sem menil, da sem pred časom predal pobudo županoma občine Slovenske Konjice in Zreče, da se pridružita pilotnemu projektu vzpostavitve stanovanjske kooperative na nacionalni ravni kot občine, da se pridružite pobudi, ki jo po vzoru švicarskega modela, vemo, da je v Švici to vrstno zagotavljanje stanovanj skozi stanovanske kooperative zelo uspešno, da se te pobudi pridružijo tudi naše dve občine. Vesel sem, da sta oba župana s naklonjenostjo sprejela ta predlog in tudi z veseljem pričakujem, da ko se bo v prihodnem letu ta kooperativa spostavila, da bi se tudi občanom občin Konjice in Zreče lahko omogočilo na ta način zagotavljati predvsem dostopna, neprofitna, najemna stanovanja. Naj spomnim tudi, da smo z kolegom Ivom že v začetku leta 2010 predstavila pobudo za večjo lokalno samooskrbo s hrano v Sloveniji. Takrat smo to pobudo predstavili v mestu Maribor, šli smo tudi predtem na obisk v severno Avstrijo, ker smo podoben model
želeli videti, ga potem tudi na Sloveniji predstavili. In sem tudi vesel, da se ravno v tem času ta inicijativa implementira v vzpostavljanju nastajajoče prve samooskrbne kooperative v Sloveniji, ki bo omogočila povezovanje tako dobaviteljev, pridelovalcev hrane kot bodočim zaposlenim v tej kooperativi, kot seveda vsem potencialnim potrošnikom, ki se zavedajo pomena zdrave lokalno pridelane hrane. Verjamem, da lahko tudi s tem, bom rekel, predvsem za Slovenijo zopet inovativnim modelom, poslovnim modelom, dosežemo neki srednjeročni cilj 100% lokalne samooskrbe z lokalno pridelano hrano. Odločil sem se, da bom kandidiral, da bom svoje delo kot poslanca poskusil nadaljevati tudi po volitvah 4. decembra. Ostajam zvest stranki Zares socialno-liberalni, predvsem zaradi tega, ker sem imel priložnost in tudi čast, da sem v tem mandatu sodeloval pri udejanjenju njene politike, predvsem od blizu, tudi sam prevzemal določene iniciative, bil tudi priča številnim, po mojih ocenah, neutemeljenim diskriminacijam oziroma diskreditacijam tako predsednika Gregorja Golobiča kot naše stranke. Vesel sem sicer, da so v velikem delu, praktično v celoti, te diskreditacije bile ovržene z sprejetjem oziroma z poročilom preiskovalne komisije o odgovornosti Gregorja Golobiča, ki je vodil konjiški poslanec SDS-a, gospod Rudolf Petan. Praktično pred dobrimi 14 dnevi je to poročilo sicer postalo javno, žal ni zaslužilo ali pa doseglo toliko odmeva v javnosti kot vse tiste diskreditacije pred 2 leti, ampak vesel sem, da se je zelo poporočila, ko so praktično preko 20 različnih prič tudi na vseh državnih inštitucijah preverjali domnevne nepravilnosti, da so v celoti ugotovili, da so bile to zgolj diskreditacije, ki ne temeljijo na dejstvih. Skratka, verjamem, da lahko z stranko Zares vstopimo v parlament tudi na letošnjih predčasnih volitvah. Vesel sem, da bomo imeli priložnost pred volilke in volilce predstavljati naše poglede, kako iz krize, kako odgovoriti kot politiki na to, na kakšen način naj se Slovenija razvija v prihodnje. Osebno imam namen podrobnejši program predstaviti v sklopu same volilne kampanje, sicer pa temelji na nedavno sprejetem dokumentu, manifestu za odgovorno ekonomijo, ter je osredotočen na 3 bistvene poudarke, to je zagotavljanje novih delovnih mest za spodbujanjem razvoja družbeno odgovornega gospodarstva in socialnega podjetništva, v drugi točki v zagotavljanju dostopnih najemnih in lastniških stanovanj ter zagotavljanju lokalne samooskrbe s hrano, vodo in energijo. Toliko v tem uvodnem delu z moje strani, z veseljem bomo pa odgovorili tudi na kakšno vprašanje. Hvala lepa, Tadej, za obširno predstavitev tvojega dosedanjega dela in tvojih načrtov v naprej. Sedaj pa prepuščam besedo vam. Mogoče se še vprašanje. Ja, mogoče kar za vam. V bistvu vas nobena javnomnenjska raziskava trenutno ne uvršča v državni zbor, kot mogoče na to gledate. Kaj bo treba še narediti s tem mesecem?